Najprej pa k visokim decibelom Simon Živjo, menda so Joker Out postavili nov rekord. Tako je, slovensko občinstvo je v razprodanih Stožicah podrlo rekord v glasnosti na koncertih. 128 decibelov je približno tako, kot če bi stali pred hrumečim motorjem letala ali pa v petek do zadnjega kotička napolnjeni areni Stožice. Vrhunec dosedanje karijere mladih zvezdnikov je s svojim obiskom podprlo kar 12 tisoč razvnetih oboževalk in oboževalcev. Za tiste, ki ne vejo, če bi povedala, katero skupino ste prišli gledati. Jaz mislim, da za slovensko glasbo je to definitivno velik mejnik in izjemna inspiracija za mlade. Da si vzamejo en tak band, kot je Joker Out, za vzor. Moram reči, da rock and roll ne bo nikoli umrl, ker vidim, da več različnih stilov se razvija in vsi imajo ono močno dušo in ono, kar premika ljudi. Jaz sem prav vesel, da se nove generacije zbirajo in delajo take evente, kot je tole. Ne? Jaz močno upam, da bom lahko jaz te evente doživel kot del publike in ne samo na odru. Ne? Danes je eden izmed teh dni. Dobrodošel na naši strani. No? Hvala. Koncert je poleg norenja in kričanja poskrbel za cel spektr čustev, še posebej, ko sta se na oder povzpela nekdanja člana skupine. Oba sta na odru Stožic z njimi že stala, ampak še včasih, ko so tam igrali kot predskupina predskupine. Spomini so se vrnali. Tako da res je, zelo lepo. Ja. Zlo, lepa čustva. Ja. Bojan je enkrat dobro rekel, midva sva in bova za vedno člana, sam na odru nisva več in se mi zdi, da je res tako. No. Po velikem koncertu, ki je vsaj za enkrat vrhunec njihove kariere, so bili fantje vidno zadovoljni, čeprav brez pravega občutka, kaj jim je uspelo. Jaz imam občutek, da bomo živa zdaj 3 tedne, ker gremo na dopust. Ja, to pa ja!